Pozdravljeni, dragi starši! Sem Leonida Mrgole, žena, mama 4 otrok in soavtorica uspešnice iz Štekani najstniki in starši, ki štekajo. Danes z vami želim deliti eno izkušnjo, tako posebno izkušnjo. Včasih se v družinah zgodi kaj težkega. Takrat imamo občutek, da se zgodi vsem nam. Vsi prevzamemo te občutke, smo žalostni, panični, se odzivamo tako, kot so naši spontani odzivi, ampak vedno to ni ok. Nam se je zgodilo pred kratkim, da so najini hčeri Iloni v Rotterdamu ukradli fotoaparat. Z vso opremo. Ona študira fotografijo in je to njen osnovni pripomoček, ki ga potrebuje za to, da sploh lahko se šola na tej fakulteti. Njen odziv je bil zelo dramatičen. Dobila sva SMS, zgodilo se mi je nekaj najhujšega, kar se mi v življenju lahko zgodi. Kako starši reagiramo v takih situacijah? Kaj naredimo? Kako se odzivamo? A se odzivamo spontano? A se odzivamo tako, da otroku omogočimo, da se iz te izkušnje v življenju nekaj nauči? In da mu ta izkušnja v bistvu prinese nekaj dobrega v življenju, čeprav je težka izkušnja. Z Albertom sva pripravila webinar. Kako se odzivamo v težkih trenutkih, kako se odzivamo v trenutkih, ko naš otrok nekaj naredi narobe, kako se odzivamo v trenutkih, ko otrok naredi napako ali pa ko se mu zgodi nekaj v bistvu nedopustnega. Kaj lahko takrat starši naredimo, da otroku pomagamo, da odraste z izkušnjo v samostojno in odgovorno osebo in da mu ta izkušnja prinese nekaj, iz česar se je on nekaj naučil za življenje. Za vas sva pripravila ta webinar zato, ker želiva pomagati Iloni. Na voljo je do 25. novembra za prostovoljne prispevke. To se pravi, lahko ga kupite za ceno, ki jo boste vi določili in ves ta denar bova midva namenila Iloni, zato, da si bo omogočila študij fotografije naprej s tem, da si bo nabavila novo opremo. Hvala!